Pred sajenjem krompirja je treba dobro pripraviti zemljo. To prvo mora biti dober zoran, dober pobranan, posuh mora biti nivo obdelana, da se lepši zemlja naredi. Na visokem so se opravila lotili kot v starih časih. Pluk je vlekel konj in samo delo je bilo videti sila preprosto. Očitno vide svara. Ne moreš kar da v probu, pa da je vsem letu zadi, ne moreš skozi levo, desno. To je kar naporen del. Ko je bila zemlja pripravljena, je staro in mlado začelo saditi krompir. Razdalja med posameznimi krompirji je morala biti natančno en čevelj. Hoja po oski brazdi z 10 kilogrami krompirja v košari je mnogim predstavljala težavo. Skozi boljška je, skozi bolj prazna košara. Na pomoč so priskočili tudi obiskovalci prireditve. Je treba ljudem, ki imajo veliko dela, pomagati, ne? Delo pa je prišla pogledat tudi okoliška gospoda. Gospoda pride samo prekontrolirati, kako se to sadi in pogledati, koliko gajbic so ga posadili in kakšno obiro bomo potem gospoda tudi dobili. Desetina nam pripada vedno, po vseh dekretih. Prireditev je navdušila sicer ne prav številčno občinstvo. Ja, super, jaz sem prvič na taki prireditev. Bo prišla bliže, vnes pa tale. Današnja prireditev, ki so jo pripravili člani turističnega društva iz Gorenje vasi, pa je zgolj uvertura v še pomembnejši dogodek. To je priprava na največji praznik krompirja, ki bo 14. svetovni festival praženega krompirja prav tukaj na Visokem. Že danes so ga pripravili za pokušino, sicer še lansko letino. Septembra pa bo dišalo po praženem krompirju, ki so ga posadili danes.